Zdravljeni, z vami sem Minka Marija in danes bomo govorili o tem, kako telo sporoča, kaj bi bilo treba narediti drugače. Na koncu koncev naše telo je zemljevid našega stanja, hoče nam nekaj povedati, ponavadi se ukvarjamo z zunanjimi težavami in niti ne pokukamo mečkam globje, zakaj se sploh težave pojavljajo. To je v bistvu tako kot pri drevesu, a ne? Mi želimo neke sadeže in če želiš imeti neke določene sadeže, če želiš imeti borovnice, pač recimo te ameriške, pač moraš imeti borovnice, pač drevo borovnice. In druga zadeva, moraš imeti ta pravo zemljo. No, v glavnem, zdaj, če pogledamo o težavah in o rešitvah, sem pisana v knjigi, ko imajo duše žur in sicer od strani 90 naprej. No, v glavnem. Neprijeten telesni vonj, pač pomlad se je začela, toplo je že, fino je od zunaj, lahko delamo, ampak v glavnem s tem se pa tudi razstrupljanje telesa. Ampak ne bom govorila toliko o razstrupljanju telesa, kot to, kako, kaj v bistvu telo sporoča s tem. Če recimo neprijeten telesni vonj in da se zavohaš, preč, nekaj ni v redu, ne pomaga, da se vedno znova tuširaš, ne pomaga, da se špricaš, ampak. Kaj telesu manjka? Pomanjkanje vitamina B12, cinka in probiotikov. V osnovi je težava v tem, da črevesje je zapacano in hoče na nek način spraviti strupe ven. In seveda, cink pomaga pri razstrupljanju in tudi B12 vitamin pomaga pri razstrupljanju, pa komur manjka te kombinacije, se enostavno spravi v začaran krog. Se pravi, težave so zadaj z jetri, uživajte tinkturo iz sladkega pelina. Recimo, jaz sem to tinkturo kupila, pa se jo ne porabi tako veliko, v kmetijski trgovini v Škofji Loki. V glavnem, in ta tinktura iz sladkega pelina direktno deluje na razstrupljanje jeter. Tudi čaj iz pelina pomaga pri tem, da se jetra počistijo. Predvsem pa, če želite več vedeti, kako si pomagati pri delovanju jeter, imate pa v knjigi, ko imajo čakre žur, pri popkovni čakri, se pravi v rumenem poglavju, ogromno o tem napisanega. Se pravi, razstrupljanje. Vsak dan se prepotite, to je prva zadeva, več bi se mogli pač fizično delati. Uporabljajte savno, ukvarjajte se s športom in prehrano vključite kvas, jajca, kefir, bučna semena in gobe. No in zdaj, zakaj sem dala vso to hrano? Zato, ker gobe vsebujejo cink, zato, ker bučna semena vsebujejo cink, zato, ker kefir vsebuje probiotične bakterije in vsebuje vitamin B12. V glavnem tudi jajca vsebujejo vitamin B12 in prav zaradi tega, ker potrebujemo velike količine, večje količine cinka, pač ne samo, da ostaja v našem telesu, da ostaje v strupi, ampak dejansko se zgodijo težave s hormoni. Recimo, poglejte, cink. Opozorilni znaki o pomankanju cinka, izguba vonja in okusa, oslabljen imunski sistem, pojav belih pik na nohtih, poslabšanje sladkorne bolezni, pojav krčev, pojav depresije, povečanje vrednosti slabega holesterola, hormonske težave, težave s prostato pri moških, neplodnost tako pri ženskah kot pri moških. To je iz knjige, ko imajo moški hormoni žur. V glavnem in predvsem, kje dobite največ cinka, seveda v morski hrani, predvsem v ostrigah, v vseh stročnicah, potem pa v vseh semenih, kot so sezamova, bučna semena, potem pa leča, arašidi, gorčica, tudi kamutova moka. V glavnem v vseh semenih se nahaja cink. No in cink pa deluje poleg tega, da deluje na razstrupljanje, deluje tudi na, zdaj, če pogledamo cel hormonski ustroj. Zdaj pa pomislite, kdo ima hormonski ustroj popolnoma zrušen, ki se mu pozna. Težave z prekomerno težo, predvsem trebušna maščoba, ne zmore shujšati, potem pa lahko težave tudi s koncentracijo, kronična utrujenost, to so hormonske težave. In ne nazadnje, hormonske težave so tudi neprestana lakota. No, zdaj pa, če gremo naprej. Če imate neprijeten telesni vonj,
V tem primeru začnite, preverite z mišičnim testom, če imate sama sebi, se gabim, sovražim sebe, pa sovražim svojo dušo. V duši nosim prepričanje, da iz mene ne bo nič. O sebi imam prepričanje, da sem zguba. No, in v glavnem lahko si pomagate, seveda, s pozitivnimi afirmacijami, ampak tako kot sem vam že večkrat rekla, če vi govorite neko pozitivno afirmacijo, v katero ne verjamete, dejansko to na celični ravni povzroča še več stresa. Če si ponavljate pozitivno afirmacijo, recimo sploh, ki vsebuje nekaj negativnega, jaz ne smrdim. Naši možgani ne slišijo besede ne in slišijo samo smrdim. Se pravi, to ne pomaga. Ampak, če pa govorite, dovoljujem, da se moja duša izrazi v vsej svoji lepoti, je to afirmacija, ki daje tako zeleno luč, ne rdečo luč. Dovoljujem, da moja moč je v sočutju. Vredna sem ljubezni. Dovoljujem, da mojega duha napolni nežna energija tako do sebe kot do drugih. Čas je, da začnem ljubeče sprijemati sebe in druge. No, zdaj pa pojmo naprej. Recimo, ogromno ljudi zadnje čase občuti te energije in ponoči ne morejo spati. Jih bolijo roke, noge, imajo občutek nemira, ne morejo, pač enostavno ta nespečnost. Seveda, spet pogledate pri nespečnosti na strani 106, to je knjigi, ko imajo duše žur, in se pravi, pod prvo ohranilno osaromašena večerja, ki nima zadostno količino beljakovin, ki so potrebne za tvorjenje rastnega hormona, najprej pa seveda spalnega hormona. Se pravi, mi čez večer ne jemo, ne moramo spati. Vem, da nekateri ste nekje pobrali, da po 5 uri ne bi smeli nič jesti. Vam povem, jaz po 5 jem malco, potem jem od 7 do 8 ure še večerjo in še pred spanjem ponavadi popijem kakšen deci jogurta. Pa še vitamina vzamem. Zato, ker naše telo pač potrebuje vitamine in minerale za obnovo. In če mi tega nimamo v svoji prehrani, ne moramo niti tvoriti spalnega hormona. Zdaj pa tisto, kar nam sigurno najbolj manjka, ne samo, da ne moramo spraviti tega spalnega hormona skupaj, ampak je magnezij. Magnezij se nahaja v vseh oreščkih, predvsem v mandljih. In če imamo pomankanje magnezija, in zdaj sploh tisti, ki se potite, vam tako magnezij gre ven, ga rabite dodajati. In najprej se začne mogoče z nekim trzanjem mišic, lahko se dogaja, da vam nek krč začne delati po svoje, ali pa da vas po noči zagrabi krč. In seveda, če želite, da se bo stanje izboljšalo, dajte poskrbeti, ker lejte, gremo zdaj na opozorilni znaki o pomankanju magnezija, je slaba koncentracija, utrujenost, slabost, šibki nohti, motnje v delovanju srca, zbadanje pri srcu, povišan krvni tlak, predvsem kar oziroma magnezij veže naprej kalcij, imate zakisano telo, lahko se vam dogaja, da vam nerazložljivo siljenje na jog, lahko se zgodi vrtoglavica in to je v osnovi pomankanje ključnih vitaminov in mineralov. No in zdaj, če gremo naprej, kaj lahko zdaj naredite, če slabo spite? Seveda, če slabo spite, vedno pomaga kozarec jogurta ali pa toplega mleka, pomaga, če date noter v to toplo mleko, tudi žlico medu, recimo, sploh če ponoči se zbudite. In zdaj, kaj lahko naprej še pomaga, zeliščna podpora, sivka pomirja. Cvetove namočite v jabolčni kis, zvečer dodajte v liter tople vode jušno žlico namočene sivke in mešanico popijte. Pač v glavne, ne v liter, v deciliter tople vode, jušno žlico namočene sivke in mešanico potem popijte. Potem jabolčni sok in sivkini cvetovi skuhajte, žele, dodajte malo sladkorja. Uživa se zvečer pred spanjem po eno žlico. Zdaj pa pozor! Za vse tiste, ki sladkor zvečer uživate. Sladkor v večernih urah vam prepreči proizvodno hormonov za celice, prepreči obnovo v spanju. Tako da vam ne priporočam, da zvečer uživate velike količine sladkorja, niti ugljikovih hidratov, ker to pomeni, da vaše telo ne zmore se obnavljati čez noč. No, pa imamo pa naprej čaj za pomiritev.
materina dušica, melisa, hmelj in sivka. In v glavnem to skuhate in dejansko to popijete pred spanjem. No, zdaj pa naprej gremo naprej na čustveni vzrok. Eno je, čustveni vzrok je lahko, da se vam vleče nekaj iz preteklih življenj. Strah pred tem, da morate biti čuječi, kaj pa če se karkoli zgodi, lahko se vam dogaja to, da imate dobesedno neko prepričanje, da morate biti v konstantni pripravljenosti. Lahko je zadnje življenje in v tem zadnjem življenju ste bili pač ves čas v pripravljenosti in morate biti v pripravljenosti. Preverite z mišičnim testom in naprej. Preverite, jezna sem sama nase. V duši nosim strah glede preživetja. Življenje je težko. Prepričanje, življenje je težko oziroma nekomu v življenju ne smem zaupati. No in naprej pozitivne afirmacije, to si pa lahko ponavljate. Dovoljujem, da mojega duha napolni božanski red in mir. Napolni ta božanski red in mir. Vse skrbi predajam višji inteligenci v meni. Dovoljujem, da končni rezultat preseže vsa moja pričakovanja. Vdihujem mir, izdihujem napetost. Vdihujem mir. Mir se širi v mojih celicah. Seveda lahko zmolite zdravilno molitev dekodiranja. In ko zmolite zdravilno molitev dekodiranja, jo zmolite enostavno. Naj se ščistijo v vseh smerih časa in prostora, vse zavedne in nezavedne kode moje duše, ki so povezane s prepričanjem, da je življenje težko, ali pa ki je povezano z mojim programom, da moram biti v konstantni napetosti. V glavnem potem, če gremo naprej na težavo, konstantni podočnaki, tako da bi lahko človek po njih hodil. Zastajanje vode v telesu, slabo delovanje ledvic in nadledvičnih žlez, posledica stresa in negativnih čustev. In seveda, še ena stvar je lahko, te kronični podočnjaki so lahko povezani s tem, da je nekdo v vaši okolici tako močno naperjen proti vami in te negativne energije vstopajo preko popkovne čakre in grejo direktno na nadledvični žlezi odzadej, in se prepenja nekdo od vaših bližnjih na vas kot pijavka. No, kaj lahko v tem primeru naredite? Seveda, vzemite, naredite si slano kopel, pejte leža za 20 minut v slano kopel in boste videli, marsikaj se da kar tako na energijskem nivoju tudi izčistiti. Jaz to uporabljam blagoslovljeno vodo, se prešpricam, rožna voda pomaga, to lahko dobite tudi pri meni na spletni strani srečnoživljenje.si. Potem pomagajo vsa kadila, takrat, ko ne morete spati in imate pol še podočnjake zaradi tega, dajte si pripraviti kadilo in si ga date kar tako, da recimo žajbelj zakurte in kar greste stat nad žajbelj, da dejansko prekadi ta žajbelj vaše telo. V glavnem in pri podočnjakih zaradi kroničnega stresa vam primankuje vitamina B. Jaz vam dejansko priporočam, vzemite formulo 4. Formula 4 dejansko pomaga pri tem, da ta količina B vitamina pomiri vaše telo in predvsem zvečer je pomembno, da jeste beljakovinsko hrano, kot je recimo skuta skupaj z avokadom, ker dejstvo je, da avokado vsebuje ogromno količino E vitamina in to lahko, ker ste bili zelene pojeste, zelena je, probajte to, stebelna zelena, pa pripravite skuto skupaj z avokadom. Date sol, mečkam paprike noter, kakšno začimbo, ne vem, lahko date mečkan origana, lahko date šetraj, zelo dobro pride. In potem, kar s to zeleno jeste, to ni to guacamole omaka, ker je skuto, pač da namaz skuto in to je zelo, zelo dobrega okusa. V glavnem in zvečer ne smete jesti nič kruha, zaradi tega, ker kruh vsebuje povečin pšenično moko, ker vsebuje pšenično moko, pšenica vsebuje gluten, gluten pač napihne naše celice, dobesedno zateče naša sluznica in zaradi tega pač vpliva tudi na podočnjake. Pa naprej, pijte čaj zlate rozge. To dobite v vsaki lekarni, zdaj ta trenutek še ne raste zlata rozga. Zlata rozga se nabira avgusta, septembra in jo boste takrat nabrali. Posušilo, v glavnem zlata rozga je za vse notranje organe.
Zlata rozga pomirja čustveno stanje, čisti ledvice in pomaga pri odvajanju vode iz telesa. No in v glavnem zdaj čustveni vzrok, stres, strah, oklepanje uma, oklepanje ega in nadzor nad situacijo. Se pravi, preverite z mišičnim testom. V duši nosim globok strah pred nujnimi spremembami. Strah me je resnice in preverite še eno stvar, strah me je negativnih energij. In preverite, a veste, strah. Moram se skriti, moram postati mehna, ne smem se pokazati, ne smem pokazati, kdo sem. No in potem naprej afirmacije, dovoljujem, da se v mojem življenju začnejo dogajati čudeži. Zaupam v vodstvo angelov, zavedam se, da mi življenje ponuja rešitve. Dovoljujem si jih tudi sprejeti. No, gremo še na eno težavo. Pridobivanje maščobe na predelu trebuha. Primanjkljaj, stres, hranilna osiromašena večera in premalo omega 3 maščobne kisline. V glavnem stres, ki se ne umiri, premalo hormona DHEA in zato je potrebno uživati hrano z nizkim glikemičnim indeksom. V večernih urah uživajte beljakovino in zelenjavo, recimo tako kot sem rekla, skuto, pa avokado, stebli zelene. In ne pozabim zvečer vzeti prehransko dopolnilo omega 3, nekaj bi še dodala, dodajte še C vitamin zraven. No in v glavnem zeliščna podpora, knajpanje po celem telesu, 10-krat poliv po celem telesu, izmenično s toplo in mrzlo vodo. No in zdaj pejmo mečka na tele ledene polive. Če vi greste se kopati v ledeno vodo in zdržite v ledeni vodi dalj časa, to je stres za vaše telo. In to vam ne bo pomagal pri tem, da boste zgubili trebušno maščobo. Pomaga pa, če naredite samo poliv, a ne, to je pa knajpanje. Knajpanje pa pomaga dejansko tako, dajte poskus, greste pod tuš, potem pa začnete poliv. Topla, mrzla voda, topla, mrzla voda, topla, mrzla voda, pa kar čez celo telo in boste videli, kako se boste dobro počutili. No, v glavnem potem pa naprej, čustveni vzrok, strah pred pomankanjem, tiha jeza in zavist do vseh, ki imajo več. Preverite z mišičnim testom, svojem srcu nosim zamero do vseh, ki imajo več kot jaz. Strah me je pomankanja, duši nosim strah glede preživetja. Lejte, kdo mi je prišel pomagati, to je naša Lili, ki ima copatke. Ja, ta je naša mucka. To je ta mucka, ki je takrat zginila za en teden. Ja, zdaj se je odločila, da ne bo tukaj se kazala. V glavnem, ampak je tukaj pri meni, rep se kaže. In zdaj pa gremo naprej afirmacije. Osvobajam se vseh prepričanj, ki me zadržujejo v pomankanju. In zdaj si to lahko ponavljate. Osvobajam se vseh prepričanj, ki me zadržujejo v pomankanju. Osvobajam se in postajam vedno bolj bogata. Recimo, dajte to preveriti. Zavedam se, da mi bo sila, ki me je ustvarila, dala vedno dovolj vsega. Živim ali pa dovoljujem in živim obilje. In tako naprej. Tako da v glavnem tukaj noter v tej knjigi, ko imajo duše žur, imate res ogromno teh nasvetov. Te nasvete sem pisala dobesedno preko navdiha. Nisem se zgledovala po knjigi, ko imajo, življenje tvoje od Louise Hay, zaradi tega, ker sem mnenja, da tako sem čutila, da naredim tako, kar gre skozi mene. Res je, da za zeliščno podporo sem prosila znano zeliščarico iz Koroške, gospo Jožico Okrogelnik, tako da mi je ona pomagala pri zeliščni podpori, kaj bi ona priporočila pri določenih težavah in boste videli, kako se boste sami lahko pomagali na ta način, ker v bistvu naše telo je svetišče, ki nam kaže, ki imamo primanjkljaj. In seveda, lahko je hranilni primanjkljaj, lahko je energijski primanjkljaj, v vsakem primeru, mi lahko ta primanjkljaj s nečim nadomestimo. A s pravilno prehrano, a s prehranskimi dopolnili, a z zeliščno podporo, s pozitivnim, no, jaz se opravičujem, s pozitivnimi afirmacijami, ali pa ne nazadnje,
z dekodiranjem zastalih energij. Tako da, uživajte, a gremo še na eno pozitivno sporočilo ali pa dve, karte prehodu na novo dobo. Se pravi, za vse tele neverjetne dušice, ki so tukaj z mano, ki poslušajo tale video, kaj je ta trenutek za vas pomembno, da ozavestite, da slišite, da se tega začnete zavedati. Se pravi, tri karte, višja zavest. Vaše telo, vaša duša se dviga na višji nivo. Vi greste naprej. Skozi vaše celice teče božanska ljubezen. In ker se dvigate na višji nivo, je čas, da začnete občutiti čisto ljubezen brez sodbe do sebe in do drugih. In zavedajte se, te, ki tole poslušaš, da si ti povezovalni člen med stvarstvom in zemljo. Stanje ljubezni in miline je tvoje naravno stanje. In naslednja karta je prišla, varno je ljubiti. Tukaj je dušni partner, ampak vsak partnerski odnos prinesemo najprej sebe. Se pravi, a vi ljubite sebe, svoje telo, a se spoštujete? In si ponavljajte, odprta sem za prejemanje in dajanje ljubezni. Stvarstvo mi pošilja dušnega partnerja, stvarstvo mi poširja prave ljudi, da lahko grem preko prehoda. Naj med nami teče čista ljubezen, z mojo ljubeznijo in z najino ljubeznijo dvigujeva vibracijo zemlje. Meni se je zgodil tak blagoslov in sem tako neizmerno hvaležna, ker vam nekaj povem, da se splača počakati. Jaz sem bila dejansko zdaj 9 let od takrat, ko je razpadl moj zakon in potem, ko sem se odselila in vse ostalo, pač toliko let sem bila samska in sem se hecala, sem samska. Ampak dejansko sem srečala človeka, ki me dopolnjuje, ki je dejansko tisto, kar jaz rabim in predvsem, ki mi daje ta občutek, da sem ljubljena. Veste, to je res je lepo biti v partnerskem odnosu, ampak vem pa, kako težko je biti v partnerskem odnosu, kjer si vedno, ne vem, dežurni krivec, ko ni v redu, ko si vedno znova ranjen in prizadet. En blagoslov. Lejte, zdaj le prihaja ena zanimiva luna, oziroma ne luna, sončni mrk prihaja. V glavnem, in sem mečko poslušala o teh zadevah in v glavnem sem zasledila en članek, mislim, da je bil na Sensi, da bo ta energija tega sončnega mrka definirala energijo za naslednjih 18 mesecev. No, kakorkoli se bo dogajal, kakorkoli že, jaz sem verjamem v to, da vsaka stvar, karkoli se zgodi, je v redu. Ker nam nosi neko sporočilo, da je čas, da živimo svojo resnico. In tukaj naslednja karta je blagoslov. Blagoslovljena sem med vsemi ženskami in blagoslovljeni so vsi, ki pridejo v stik z menoj. In karta blagoslova je tako, to vam večkrat rečem, blagoslov je kot nežen dež, ki pognoji, ki prinaša novo rast, ki prinaša energijo. In si lahko ponavljajte. Jaz to molitev Zdrava Marija sem večkrat preimenovala. Jaz sem milosti polna, blagoslovljena sem med vsemi ženami in blagoslovljeni so vsi, ki pridejo v stik z menoj. Vse česar se lotim, se spreminja v čisto zlato. Vsi, s katerimi pridem v stik, so deležni blagoslova. Zavedam se, da sem boginja, ki nosi v sebi materinsko srce, polno svetlobe, sočutja, miline in topline. Dovoljujem, da se ta energija zliva na svet okoli mene. Moja energija je nalezljiva, jaz sejem blagoslov. In to delajte tudi vi, tudi takrat, ko je najbolj težko, še vedno blagoslavljajte in boste videli, vse se spremeni. Res se spremeni, ko vi dodajate svetu blagoslov. Tako da vse dobro vam želim, uživajte. In ja, seveda, ogromno Božjega blagoslova vam želim, uživajte.